Spoštovani in dragi bratje in sestre v Kristusu ter vsi dobri ljudje. To je dan, ki ga je naredil Gospod, veselimo se ga in se radujmo. Tako so oznanjali in opevali veliko noč prvi kristjani. Tako noč Gospodove zmage nad smrtjo, ki je bila zares velika, opevamo mi v teh velikonočnih dneh. Zares, Gospodov dan, praznik vseh praznikov. Gospod sam ga je naredil ne z orožjem, ne z bojem, ne z maščevanjem nad tistimi, ki so mu na veliki petek sodili in ga križali. Tudi ne z močjo in oblastjo nad množico, ki je na veliki petek vzklikala križaj ga, marveč z vstajenjem od mrtvih iz groba. Te velikonočne dni vabi cerkev množice k grobu, k praznemu grobu, ob katerem ni spomenika z napisom tukaj počiva ta ali tukaj čaka vstajenja. Tisti kamen, ki je zapiral grob in na katerem naj bi bil napis, je odvaljen, pečat raztrgan in grob prazen. Pred ta grob vabi cerkev množice, da vsem, ki iščejo resnico v svetu zmote, prevare in laži, vsem, ki iščejo luč v temi, vsem, ki iščejo smisel in sebino življenja v praznini niča, odgovori z besedo Evangelija. Ne bojte se, iščete Kristusa, Nazarečana, križanega, ni ga tukaj. Vstal je in živi. Vstal je in živi. To je vedno isto, a vedno novo. Sveže in aktualno sporočilo, ki nas tako osrečuje, da ob praznem grobu prepevamo Aleluja. Tako hočemo izpovedati resnico, da je zmagala ne smrt, ampak življenje, da je zmagala ljubezen nad sovraštvom in življenje nad smrtjo. Vstal je in živi. Tako so neustrašeno oznanjali apostoli. Potem, ko so se sami prepričali, da Jezus živi, in potem, ko so ga sami tudi na lastne oči videli. Vstal je in živi. Tako je oznanjal apostol Pavel, apostol narodov. On je Kristusovo vstajenje postavil v središče, kot temeljni kamen naše vere. Znane so njegove skozi vso zgodovino odmevajoče besede. Če pa Kristus ni vstal, potem je prazna naša vera, potem je prazno vsako naše govorjenje. Če Kristus ni vstal, potem smo lažnive priče, ker oznanjamo nekaj, kar ni res in kar ni resnica. Toda v istem hipu apostol Pavel nadaljuje, Kristus je vstal, kakor da nam hoče reči, bodite brez skrbi. Kristus je vstal, zato naše oznanilo ni prazno. Naša vera ni prevara in naše življenje
i má svoj smysel. Jezusovo vstajenie oznania cirkev skozi usa stoletja, že več kot 2000 let. Iz tega uznanila, iz te resnice cirkev živi in raste. V moči tej resnice tudi danes doživlja svojo veliko noč, svoje vstajenje. Četudi jo hočejo mnogi pokopati in pred njen grob postaviti največje skale. Kristusovo vstajenje je poroštvo ali zagotovilo našega vstajenja, kar danes tudi kristjani težko razumejo. Naše življenje se ne izteka v prazen nič ali v konec. Marveč smrtjo prehaja v polno, razcveteno življenje, ki je zares vredno tega imena. Te dni in tudi v tej duhovni misli želim vsem bratom in sestram v Kristusu, da se oprimejo in oprimemo tiste resnice, ki govori, da se bo tudi nad našim grobom slišala beseda: ni ga tukaj, vstal je. Tako je velika noč zares dan, ki ga je naredil Gospod za nas, da bi tudi mi bili zmagovalci nad lastno hudobijo in grehom. Velika noč je tudi naš dan, ki nas vabi k temu, da tudi mi vstanemo iz groba, iz groba naveličanosti, brezbrižnosti, verske nevednosti, ravnodušnosti, iz groba nepoštenosti, maščevanja, zasvojenosti. To so naši sodobni grobovi. Odstranimo izpred njih pečine, ki nas delajo odtujene od Boga in ljudi. In naj bodo dnevi velike noči tudi dnevi našega veselja, radosti in novega upanja, ki ga prinaša velikonočni praznik. Kristus je vstal, Kristus živi.